ga že vidim, kako zagora bo. Ravno prav temen, tako čvrst. In hrustljav, joj, kar stopil se mi v usti. Znate, mačke, v reko jih nese. Kako bo vsak doma jedet? Vsak drug dan moram teč vrečo moke, 3 ure daleč k peku v kurjo vas. To pa samo zato, ker tale naš mišmaš skoraj nič moke ne odkupi od mene. Ja, če naš mišmaš iz malo moke napeče veliko kruha, je to vendar njegova stvar. Takega peka smo lahko samo veseli. Ne, mišmaš je čarovnik. Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Smo se bali. Česa ste se bali? Vsega kruha zajtrka ne more bit. Treba je kar zvonec nad in za rana sem kaj pri. Dobrodošli! Takore ti povem, če do jutri ne prideš z novicami v mišmašu, ne bom več kupoval moke od tebe, ampak od mlinarja on kraj reke. Kaj? Tako bi ravnal svojo staro prijateljico, a? Srečno jedrt. Tipitita, tipitita, mišmašo kruh se dobro proda. Tipitita, tipitita, mišmaš ima naj. Tufata, koledaško, tufata, pa bo žešo. Rožne te miši, sam za pivsko testo, zelene miši, ja za črno testo, kdo je zadolžen za kurusnega? Kdo pa je tamega vprašal, ma? Miš maš, mi je vseh najbolj zaupa, ker sem najbolj pametna. Kaj takega? Ti noči sem na skrivaj opazovala mišmaševo peko. Miši mu pomagajo! Miši? Da ne misliš, da ti bomo verjeli tako neumno? Vprašajte ga, vprašajte svojega slavnega mišmaša, kako zmore vso peko sam. Miši. In pogovarja se z njimi kot z ljudmi. Tako kot. Mišmaš, kaj porečeš na vse to? Jaz nimam kaj reč, gospod Župan. Učel bom iz Mišova pa bom mir. Ne! Jaz da lažem. Meni kaj takega. A ne, Župan. Stvar je treba urediti. Če ne drugače pa... Mogoče bi bilo res dobro, če bi sklicali komišijo. Komišijo. Res je, komišijo. Komišijo. Prelepo moje miševo, le to lahko priznam. Kot vsak drug pek, vam pečem kruh pač, kakor vem in znam. In ta, ki mu moj kruh diši, ne nasprašuje me, kdo ga pomaga mesiti, ne kdo ga pekel je. A kdor preradoveden je, naj kupi kruh drugje. Skrivnosti te pekarne pa nikoli ne izve. Zdaj pojdem pač drugam, poiskat kraj, kjer v miru bom počel, kar vem in znam. Poiskat kraj, kjer cenijo te, kakršen že si, kosmat, bradat, rogat, repat. Kraj, kjer jim važno ni, če miš si ali človek, če debel ali suh, kaj delaš v temni kleti, da le bo dober kruh. Thank you.